Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Župan za vas. Tokrat smo se odpravili na skrajni severovzhod naše države, celo na najsevernejšo točko Slovenije, odšli smo namreč v občino Šalovci. Šalovci pa niso poznani samo po tem, da je tam najsevernejša točka Slovenije, ampak tudi po tem, da raste tam eno redkih nahajališč dišečega volčina. Je pa tudi občina se odločila, da bo celo svoj občinski praznik posvetila obletnici, ko je bil tam Sončev mrk, torej popoln Sončev mrk. Leta 1999 se je zgodil takrat tudi nad Šalovci. In veselje mi je, da lahko torej pozdravim župana občine Šalovci, gospoda Iztoka Farteka. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav vam in pa seveda vsem gledalkam in pa gledalcem vaše televizije. Ampak mrk je minil, ne? Niso sence nad Šalovci trenutno sije sonce. Ne? Koliko vem, vam je po prevzemu mandata bilo naloženo veliko breme velikega dolga, ki ste ga pa že za časa vašega mandata uspeli še več kot prepoloviti. Kako vam je to uspelo? Namreč to je recept, ki ga vas kdo. To je skoraj misija nemogoče. Kako vam je to uspelo? Res je, kot pravite, temni vojaki so se zgrinjali nad nas tam leta 2010, ko sem prevzel funkcijo župana, ampak nekako, kljub temu, da smo tudi naredili kakšno napačno potezo, smo leta 2020 sanirali vse dolgove, vse obveznosti, pomeni, da smo nekako več kot 3 proračune plus zamudne obresti poplačali. Sicer se to pozna na investicije v preteklosti, ampak nekako smo tudi že v tem času gradili, pripravili projekte, investirali in nekako ustvarili zdrave temelje, da lahko tudi potem v nadaljevanju, v letu 2020 in pa pozneje, smo lahko šli tudi v večje investicije, kjer smo pa morali vsekakor imeti zdrave občinske finance. Se to je ravno ta po svoje, za marsikoga paradoks, zmanjševati dolg, pa vseeno vlagati v infrastrukturo. Ne? Recimo eden od odmevnejših projektov je ta ekonomsko-poslovna cona, ne? Ki je zdaj tu med Šalovci in Hodošem, ne? In se že polni. Tako, eden od projektov je bil seveda, ker nekako v občini smo mnenja, da je potrebno mlade zadržati, smo to prepričani. Mlade bomo zadržali, če bomo lahko imeli gospodarske aktivnosti oziroma razvijali gospodarske dejavnosti. In ena od takih je bila tudi gospodarska cona, ki je na koncu vasi Šalovci, da tudi potem ni moteča za samo naselje. In res je, poleg, to je bilo obdobje 2020, ko smo tudi se nekako, so se nekateri spraševali, zakaj pa cona na Goričkem in prav v občini Šalovci. In meni je bilo samoumevno, da pač pri tem moram vztrajati in tudi sem zadovoljen, da smo vztrajali, da smo tudi poslovno cono izgradili in pa že prvi investitor, kljub nekaterim zapletom, že gradi. Plan je bil, da bi že v mesecu septembru zagnal proizvodnjo, ampak upamo, da bo še v toku letošnjega leta. In tudi ostale investicije na tem področju, zelo v tem obdobju leta 2020 in pa pozneje, so bile v dogovoru z državo, moram priznati, ker večkrat rad poudarim, da smo pozabljeni strani države in pa tudi včasih od Boga, ampak nekako smo uspeli se z državo dogovoriti. Ena od večjih investicij za soudeležbo občine je bila ureditev državne ceste skozi Šalovce, potem tudi državna cesta Šalovce, Markovce, Čepince in dejansko lahko upam si trditi, da imamo cestno infrastrukturo v občini, poleg ostali, ker vodovodno omrežje je izgrajeno, optično omrežje večini občine in pa potem tudi komunalno javno kanalizacijsko omrežje v Šalovci, do Manjševci, tam, kjer je smiselno graditi. Ampak tudi sedaj ugotavljamo, da zaradi visokih stroškov gradnje, investicije in pa na podlagi predpisanih elaboratov so potem tudi stroške nekoliko večji, ampak občina našim občanom to seveda sofinancira. K
Ker recimo to, kar ste se zdaj le našteli, ne, ti infrastrukturni dosežki, včasih je težava ljudem dopovedati, da se bo nekaj zgodilo, da potrebuje dolgo pripravo, ne, da traja 2-3 leta včasih. Jaz vem, da recimo tudi do te ekonomsko-poslovne cone, kako vam je uspelo samo z enim še pod vprašanjem, ker vem, da je bilo na začetku državna soudeležba samo za širitev obstoječih, tu je pa nova. Kako vam je uspelo, je to bil za dost en klic v Ljubljano, pa mi bi se pridružili zgodbi ekonomsko-poslovnih con z izgradnjo nove, ker tudi je zgodba v zadju, ne? Ja, nikakor ni, ker veliko smo se sestajali in predvsem je bilo potrebno argumentirano prepričati ministrstva, da so sploh pristale, da smo se lahko sploh na ta seznam novi poslovni con uvrstili. Ker bojim se, da nekaj časa na tem področju ne bo sredstev, ne posnovi poslovni con, ampak moram priznati, da smo se v Ljubljani pač srečevali z verodostojnimi sogovorniki, ki so razumeli potrebe po gospodarskem razvoju tudi na skrajnem obmejnem območju. In seveda, kot pravite, mi pripravljamo tudi druge projekte, tudi nekako zremo v prihodnost, ker vsi postopki za pridobitev dokumentacije, če smo, pač ne želim biti nasramen, ampak da od ideje do začetka gradnje, pomeni tiste gradnje je bi pravo najkrajše časovno obdobje, traja vsaj leto pa pol, dve leta ali pa včasih tudi več. To v najboljšem primeru. Ko je potrebno sprejemati prostorski načrt podroben in pa pridobivati gradbeno dovoljenje, kot pravite, 3 leta je nekak tista meja oziroma časovnica, ko povemo, da smo bili uspešni. Ne? Vemo pa, da nekateri projekti trajajo priprava še, in pa potem uvrščanje v prostor še več. Še več, ne. Ampak je na koncu potem tudi po teh 2-3 letih dela v ozadju, ko se potem sadovi vseeno vidijo, neko zadovoljstvo, ko ti nejeverni Tomaži, dvomljivci, ki ste verjetno imeli tudi v občini, morajo priznati, morajo umolknuti. Je bilo tudi takih kar? Seveda, pri vsakem projektu je sicer ni lepo, ni primerno, ampak nekako je najlepše biti v ozadju, čakati, komentirati in potem na koncu, če je zadeva uspešna, vsi smo pomagali, če pa ne, potem pa to je pač bila nekšna ideja ki se, župana ali pa vem koga. Tako, ne? No, tu bi že vendarle takoj omenil, da župan lahko ima pobudo, lahko ima neko mnenje, ki je seveda pomembno, ampak brez sodelovanja občinskega sveta tu verjetno ne gre. Tako da vse te dosežke občine Šalovci vendar lahko pripišemo tudi dobremu sodelovanju z občinskim svetom? V vsakom primeru, ker vse odločitve sprejema občinski svet, župan jih izvaja, župan tudi pripravlja proračun, tudi uvršča investicije, projekte v proračun in moram povedati iskreno, da z občinskim svetom dobro sodelujemo, tudi v prihodnje želim takšnega sodelovanja kot do sedaj in cilj vseh, ki zastopamo ljudi, občanke in občane, je, da občino razvijamo, jo naredimo prijetno za bivanje, kjer bodo tako mladi kot tudi starejši ugodno živeli, primerno živeli in pa seveda želimo se pa predvsem gospodarskega razvoja. Tako, ker tu se lepo vidi, ne, ta primer sadov sinergije med funkcijo župana in občinskim svetom in vemo pa tudi, da tudi v našem prostoru imamo lahko ravno zaradi tega pomanjkanja te sinergije tudi zavoro pri občinskem razvoju. Vi ste tudi omenili občinske prostorske načrte, se pravi dejansko preko vas, preko občinskega načrta, preko zunanjih sodelavcev, zdaj tako imenane OPN-je in OPPN-je, ne, so sprejeti, ker z podlago, kot ste rekli, da karkoli sploh načrtujete, da so veljavni načrti, ne, da so sprejeti. Tako. In to imate. Mi smo prvi prostorski načrt sprejeli leta 2014, potem, ker je bilo zanimanje, pobude, smo leta 2022 sprejeli spremembe in dopolnitve OPN-ja.
Že prej smo sprejeli tudi OPPN za poslovno cono in ravno sedaj pripravljamo, oziroma bila je tudi, se trenutno teče javna razgrnitev, imeli smo že javno obravnavo za podroben prostorski načrt Zeleni center Šalovce v samem središču, ker med drugimi potrebami v občini je ena od večjih potreb tudi primeren trgovec, ki bi poleg živilskih izdelkov ponujal tudi kmetijski in gradbeni material. In temu posvečamo, oziroma to je ena prvih prioritet v naslednjem mandatu, oziroma v tem mandatu, da želimo čim prej sprejeti prostorski dokument, pridobiti gradbeno dovoljenje in potem omogočiti investitorju, da bi začel graditi center. Na tem območju pa seveda planiramo, oziroma bomo omogočili še možnost, da tudi se izvajajo druge investicije, da potem... Zopet, kot ste rekli, ta gospodarski razvoj vendar je osnova, da bodo mladi tudi ostali. Ne, se bova dotaknila tudi starejših, ker tudi to je eno verjetno še vprašanje, ali pa če že kar povemo, tudi zvezi z pomočjo države naj bi se na področju oskrbe starejših. Ja, tudi potekajo veliko aktivnosti v tem letu, prav na ta račun do izgradnje doma starejših občanov v Šalovci. Sicer potekajo se tega nismo načrtovali, ampak nekako se je pokazala priložnost in seveda smo jo z veseljem tudi sprejeli. Na razpisu bili tudi uspešni, pridobili smo že zemljišče, na katerem bo dom stal, kupili. Potem pripravljamo dokumentacijo gradbeno, dokumentacija gradbeno bo do konca leta tudi izdana in predvidevamo, da bomo nekje v prvi polovici naslednjega leta tudi že začeli z investicijo, ker eden od pogojev je tudi, da dom končamo in pa sprejemamo prve stanovalce do konca leta 2025. Tako da jaz smo se tudi usklajevali z pripravljalcem projektne dokumentacije in res dom je nekaj posebnega, všečen. A celo arhitekturno vam je všečen? Ja. Tako da je nekaj res pravem okolju in mislim, da bo primer dobre prakse na tem področju. Tako da upam, da bomo na koncu vsi zadovoljni. Brez dvoma, ker to je tudi eden dokazov tega, kar so se prej pogovarjala, ne, da se obrestuje, če si vnaprej pripravljen. Vi ne bi mogli tako hitro odreagirati, ne, če ne bi bili tudi občinski prostorski načrti, podrobni načrti, če ne bi imeli tudi neke fonde za sofinanciranje, zemljišča pripravljena, tako da to vse kaže v bistvu na to, da moraš biti napreže, ne, non-stop biti nekje napreže. Ja, to je dejstvo, kot sem že prej omenil, osnova je, da imamo zdrave občinske finance. Ja, ja. Je res, mi smo letos za nakup zemljišč nekje porabili 150 tisoč, namesto tega pa tudi ostale dokumentacije je bilo 600 tisoč, mi bi lahko namesto tega tudi asfaltirali cesto. Trenutno v letošnjem letu bomo asfaltirali ceste nekje med dobrih 400 pa nekaj tisoč evrov, bi jih pa lahko mogoče za 200 ali pa 300 več. Ampak nekako smo si dali prioritete, pomeni, da bomo vsako leto na cestne infrastrukturi gradili, sicer nimamo več veliko, ampak želimo vsem občankam, občanom in pa tudi vsem obiskovalcem zagotoviti primerne ceste, asfaltirane, čeprav nekako tudi se nekateri želijo, oziroma, ja, da bi naj tudi nekaj makadama ostalo. Ampak nekako večino cest bomo v tem mandatu tudi, ali pa sem prepričan skoraj vse tudi asfaltirali, odvisno od drugih investicij. Je pa dejstvo, kot ste povedali, potrebno je biti na preži, biti tudi finančno zmožen določene aktivnosti oziroma pripravo dokumentacije in pa tudi nakup zemljišča pripravljen z rebalansom ali če je nenačrtovano, pridemo do tega tudi izpeljati, da smo potem, kot radi pravimo, tudi v igri, ker drugače, če nisi pripravljen, ne moreš pač sodelovati. In na tej točki domnevam, da ste precej neposredno
ključen je tudi v pripravo predloga proračuna, ne, ker poznati ravno to, ne, kot gospodar te ekonomike občinske morate vedeti skoraj za vsako postavko in tudi, če bi nekdo želel več kilometrov cest, vi rečete določena postavka pa mora ostati ravno za to take priložnosti, ko se pokaže še višja prioriteta, ne, da jo bomo sposobni sofinancirati. Torej, hočem vas vprašati, ta proračun je zgolj prepustite, bom rekel, neki iz leta v leto ponavljanju ali je vaša praksa drugačna? Nikakor ne. Jaz se po proračunu posebej posvetim, predvsem z uvrstitvijo določenih postavk v proračun, da potem lahko vsaj imamo postavko, vse to niso veliki zneski, ne? To, ampak imamo na primer to vrstni postavka z minimalnim tisočakom ali pa še manj, je uvrščena že v začetku v proračun. Primer je to, na primer, čezmejni projekti Slovenija-Madžarska, Slovenija-Hrvaška, ker potem tudi moramo pač že v sami prijavi priložiti izjavo, da je projekt uvrščen v proračun, v načrt razvojnih programov. V primeru, da smo pa uspešni na tem področju in potem pripravljamo tudi dokumentacijo in tako dalje, vse, kar je potrebno za investicijo, seveda pa to uredimo z rebalansom proračuna. Ne? In potem tudi prihaja do premestitev finančnih sredstev in mislim, da je to edini pravi način, da že vnaprej predvidimo, katere so te postavke. Mi smo na primer ena od takšnih postavk v letošnje leto je bila tudi projektna dokumentacija za poslovno-stanovanjski objekt v Šalovci. Dokumentacija je narejena, vloga dana na upravno enoto za pridobitev gradbenega dovoljenja. V primeru, da bi v letošnjem letu bilo razpis ministrstva za solidarno prihodnost, bi se normalno prijavili, ampak ker to ni bilo, smo pač preložili v naslednje leto. Ampak imamo pa dokumentacijo pripravljeno, da čakamo pravi trenutek, da potem lahko se tudi prijavimo. In to vrstni dokumentov oziroma to vrstni projektov imamo še nekaj na zalogi in zato sem toliko bolj tudi zadovoljen, da ne rečem vesel, da nekako čakamo, ker v preteklosti vemo, da ni bilo temu tako, ker smo dejansko začeli pripraviti dokumentacijo, ko smo pač zvedeli za neki razpis, ampak dobro veste, da to potem je skoraj misija nemogočega. Ne? Tako da je sedaj stanje popolnoma drugačno. Se pravi tudi, skozi mogoče teže lekcije v preteklosti ste uspeli ustvariti nek pristop k delu, ne, tudi projektnemu, kot rečeno. Nekaj smo se naučili v tem času. Nekaj se čovi, če je moder se naučiti, napak. Bi se pa dotaknil še tega, da kljub temu, da po številu duš občina Šalovci ni ravno, ne vem kako velika teritorijalno, pa ni majhna, ne, torej najsevernejšo točko smo že omenili, bi pa šel do Domanjševec, ker tam je tudi bil projekt, ne, izgradnje pločnikov, kanalizacije, pa tudi madžarska narodnostna skupnost je tam. In to sodelovanje še skupnosti, oziroma tam vemo, da je njihov center zelo lepo obnovljen, da se tudi veliko dogaja tam in da Domanjševci postajajo nek en tak biserček, eden od teh res volčinov, ki se sveti na občinskem grbu. Ja, moramo biti pošteni in pa tudi realni, ne? Komunalna infrastruktura infrastruktura, tako cestna kot vsa komunalna, je v Domanjševci v celoti urejena. Tudi celotna vas ima urejene pločnike z ulično razsvetljavo, kanalizacijo, vodovod, optiko. Lepo območje je območje etnografske hiše v Domanjševci, ki ga je v večini pač različnih virov sofinancirala, ampak izgradila sam pravna narodna skupnost, madžarska skupnost. Je pa res, da imamo tam tudi z skupnostjo, izvajamo različne vsebine, različne dogodke.
Želje so še, da bi se nadaljevanje nadaljevalo, sodelovanje nadaljevalo. Mi z skupnostjo Vešča zelo dobro sodelujemo. Smo edina občina v Sloveniji, tako na madžarskem področju, kot tudi na dvojezičnem italijanskem področju, ki imamo tudi sklenjeno dogovor, da država neposredno financira skupnost. Stvari tečejo, kot morajo. Kot morajo, saj nas tudi večkrat na te srečanji izpostavljajo kot primeri dobri praks. Dejstvo pa je, da se pač sredstva namenjajo, vemo za katere programe, kar lahko skupnost izvaja in trenutno stvari potekajo, kot se je tudi pač z uredbo predpisala država. In temu tudi pač sledimo. Pa tudi turistično se mi zdi, da res postajajo domašeci zelo zanimivi, oziroma so že, ne, da postajajo ta tradicionalni prikaz žetve, potem Martinova cerkev, ki je na tej Martinovi poti izreden sakralni spomenik, ki je tudi v vaši občini. Saj mi se tudi o tem pogovarjam, ker v Domajšici, pa tudi v ostali vase občine Šalovci imamo kar nekaj nesnovne kulturne dediščine, kot ste omenili, žetev, potem tudi kapustni dem, pa še kaj drugega. Imamo pa tudi kar nekaj snovne dediščine, oziroma kulturne dediščine, ki jo želimo v prihodnje še bolj promovirati. Zato tudi smo pripravili določene projekte, da jih pač poskušamo tudi čezmejno še bolj se povezati, uveljaviti. Je pa eden od ciljev, je seveda, že prej z preureditvijo bivše podružnične šole v Markovci, na turistično nastanitveni center in nekako, kot sva že govorila, gospodarska dejavnost je tudi del gospodarske dejavnosti, je tudi turizem in želimo na tem področju obratiti našo ponudbo in pa privabiti seveda tudi druge ponudnike, pa da pač nekako Goričko, ki je res glede biotske raznovrstnosti in pa tudi same pokrajine nekaj posebnega, želimo še bolj na to območje privabiti še več turistov. No, omenil bi, da je verjetno to sodelovanje, ki ste ga čezmejno omenili, tudi verjetno že plod, pa bo še bolj plodilo zaradi Evropskega združenja za teritorijalno sodelovanje, ne, Muraba, ki je eden izmed pisarni ravno v Domašavcih. Da ste pa skozi ravno podobne projekte v preteklosti, ko ste že omenili, uspeli rešiti pred propadanjem vsaj dva objekta. Ne, to je tudi Graničarski dom oziroma ta karavla, ki je spremenjen v Graničarski muzej, in ta stara šola, ki je sedaj tako imenovani Peterlog, nastanitveni center. Torej, ti pretekli projekti niso bili tako, kako bi rekel, samo mimogrede. Tu so se dodatne turistične vsebine, pa mogoče samo res glede Peterloga, ki je tako, zdaj že dokaj znam, bom rekel, tam izmenjave Erasmusovih skupin, pa tudi šolarje prihajajo, druge skupine. Tu program že teče. Ustanovljen je tudi bil nenazadnje zavod s tem namenom, so pa načrti, da bi se vsebine še širile. Ja, prav zaradi tega, ker v tem času, ko smo spostavili nastanitveni center, ugotavljamo, kaj nam manjka dejansko, ne? Tudi Graničarski muzej in tudi nekateri projekti v prihodnje stremijo temu, da razširimo še dejavnosti vsebine, pa ne samo v Peterlogu in pa v Graničarskem muzeju. Saj v okolici Peterloga smo čez druge projekte, las in pa podobne, že določene vsebine dodali, ampak glede na potrebe, ki jih zaznavamo in pa ki in tudi gosti, ki prihajajo, vidimo, kaj bi še rabili, smo tudi že pripravili dokumentacijo, tudi prijavili tako na Slovenija-Mađarska kot Slovenija-Hrvaška. In predvidevam, da bomo vsaj nekaj od tega tudi uspešni, da bomo še lahko razvijali dodatne vsebine na
teh lokacijah in pa seveda tudi na drugi. No, jaz bi gledalce povabil, da si več informacij oziroma vse to, kar govoriva, je lepo predstavljeno tudi na novi spletni strani občine Šalovci. Ne? To je lepo v sliki in besedi predstavljeno, to je tudi eden izmed manjših projektov, ki ste ga se lotili, ampak omenili ste vse te projekte, ki bodo pomagali torej tudi to dodatno ponudbo spostaviti že na teh lokacijah, ampak takoj bi se navezal na to, da taki večji projekti niso možni brez partnerstva. Torej, vi gojite tudi partnerstvo na hrvaški in madžarski strani. Ne? Kdaj ste začutili, da je strateško dobro za občino Šalovci, da se ustvarijo taka partnerstva? To smo občutili že, oziroma sem tam leta 14-15, že ko sem spoznal tudi čezmejna sodelovanja oziroma partnere, s katerimi smo potem začeli sodelovati in moram priznati, da za celotnim porabijem zelo dobro sodelujemo, ampak težava je bila takrat zaradi finančnih sredstev, ker vseeno moramo vedeti, da se to vrstni projekti predfinancirajo in tako. Potem se dobijo sredstva povrnjena tudi čez leto dni. Ne? Pomeni, da potem so velike, ker smo imeli velike težave in težko se je spuščati v projekte, kjer mora zalagati 300, 400 ali pa 500 tisoč evrov, skoraj nemogoče, ne more se pa dodatno zadolževati. Situacija sedaj je seveda drugačna in ne samo, da smo sodelovali na projekta, posebej mi je zadovoljstvo, da z temi partnerji tudi brez projektov sodelujemo. Neka trdnejša ves zgolj iz tega, ja. Dajmo skupaj projekt, neko prijateljstvo. Potem je tudi veliko lažje neki projekt pripraviti in ga prijaviti, ker dejansko izhajamo iz potrebe in vemo, kaj je, ker se... Že čutite utripe ene drugega. Tako, ja. Omenil bi še vse do tudi nekaj manjših projektov, pa da ne bi ostali spregledani, recimo uspeli ste, izvajate Evropski teden mobilnosti, pridobili ste tudi električen avto za potrebe ranljivih, ne? Kuhinjo v Čepincih ste obnovili, mogoče z par komentar na te. Te manjše projekte nekako pripravimo, če je možnost, se prijavimo tudi na projekt. Evropske teda mobilnosti izvajamo že nekaj let. Tudi ostale projekte, oziroma manjše investicije. Ves čas spremljam razpise, tudi tiste, kaj je mogoče, kaj se napoveduje. Dobivam informacije iz različnih virov in vkolikor je možno, seveda gremo na razpis, vkolikor ne, pa pač z lastnimi sredstvi tudi izvedemo potem. Imamo sedaj ena od takšnih investicij, ki bo tudi prinesla neko dodano vrednost v samem središču Šalovec, je center Vulčin. Sicer vemo, kaj se dogaja lansko leto glede cen, gradbene investicije so bile nenormalno visoke, zato lansko leto nismo. Smo imeli sicer razpis, ampak glede na pridobljene ponudbe nismo izvajali. Nekaj podobnega letos je bila cena primernejša, ampak neizbrani ponudnik se je pritožil. In to tako je procedur. Bomo, zopet moramo ponovno izvesti to in bomo nekako po novem letu začeli z investicijo. Ja, neke stvari pa pač potrebno moramo izvesti sami in to je pač, če je potreba oziroma želja občank občanov, potem seveda najdemo tudi sredstva, ker, kot sem že večkrat povedal, občini ni cilj, da se na neke manjše projekte, 20-30 tisoč, ne vem s kakšno razpisno, pa vso dokumentacijo in pa potem vsemi postopki, ki sledijo zahtevku, s tem ukvarja. Zato bomo tudi ta manjša projekta večinoma izvajamo sami z lastnih sredstev. Je pa včasih potrebno, da se tudi nekako prilagodimo oziroma pomagamo našemu zavodu za turizem, ki nekako izvaja aktivnosti, do kateri lahko pride čez razne projekte. Torej, skozi vse te ne samo že pobožna želja, ampak realnosti, ki vas čakajo, ne nazadnje, to pomeni, da bo že naslednje leto center Šalovec še lepši, ne, še za ta center v oči, ne, kjer bodo tudi turisti, obiskovalci lahko dobili dodatne informacije. Ampak še nas, ne vem, je to skrita želja, lahko rečem, da bi center Šalovec postal še lepši tudi za novo občinsko stavbo. Je to, ja, smemo kot to? Sem povedal, gradno dovoljenje bo pridobljeno pač po potrebi, ampak sigurno v letošnjem letu.
nekako, kot sem že omenil, prva prioriteta v tem mandatu je poslovni center s trgovskim centrom. Naslednja je pa poslovno-stanovanjski objekt Volčinka, ker ne samo da dobimo nove poslovne prostore, v tem objektu bomo tudi omogočili 15 novih stanovanj mladim družinam in pa seveda pod tistim, ki bodo stanovanja iskali, ker predvidevam, da bomo v poslovni coni imeli dodatne investitore in že sedaj nam občutno primankuje stanovanj, ker občina ima sicer 4 stanovanja, ki so zasedene, trenutno pa že imamo 6 oziroma 7 družin, ki so izven občine in občina seveda potem plačuje tudi razliko med neprofitno in tržno najemnino. Ker nimamo stanovanj, so pač poiskali stanovanja druge. Zato je prav, da tudi občina ima več stanovanj. Torej, če zaključiva občino Šaloci je občina prihodnosti, so Šaloci, ki zrejo v prihodnost za starejše, za mlajše, za nove zaposlitvene možnosti in ob tem spretnem manevriranju z obstoječim proračunom, ki je, in ob dobrem sodelovanju z občinskim svetom, ne verjamem, da vam ne bi uspelo. Ja, to so želje, moje želje in pa želje vseh občankov in občanov, da se občina še naprej razvija in pa omogoči kvalitetno in pa prijetno življenje v občini. Gospod Fartek, župan občine Šaloci, najlepša hvala za vaš obisk v studiju. Hvala lepa. Spoštovane gledalke in gledalci, to je bila oddaja Župan za vas.